z avtorji potekajo od srede do sobote. Torej vsak dan od 1 do 3 v kavarni Slovenske kinoteke na Miklošičevi 28. Pogovori z avtorji so ena izmed največjih prednosti filmskih festivalov. Namenjeni so v 2 smeri. Prva je ta, da dobijo avtorji, ki obiščajo festival, priložnost, da povejo nekaj o svojih filmih, o tem, kako so jih delali, koliko časa so jih delali, kaj so z njim v bistvu želeli predstaviti. Po drugi strani so pa te pogovori tudi zelo zanimivi pa pomembni za festivalske goste, saj na teh srečanjih z avtorji lahko zvejo več o tem, kako so filmi nastajali, kakšne informacije, ki jih recimo ob samem gledanju filma ne dobiš, pa si želiš malo več konteksta dobiti. Kinoteki so pogovori z avtorji zelo ena taka sproščena prireditev. Eno tako zelo sproščeno srečanje, na katerem v bistvu zveš več o samih gostih, ki pridejo na festival. Zelo je fajn, ko so na teh zajtrkih, v bistvu so res pravi zajtrki, kaj pomeni, da dobiš tudi za jest, pa kavo, pa kaj za popit. Tako da je res eno tako zelo prijetno vzdušje, na katerih se podružiš z avtorji, z drugimi obiskovalci, ki pridajo pogledati. Gre za eno tako lepo izmenjavo mnenj.